Ob svetovnem dnevu človekovih pravic, Mladinski kulturni center, Mladinski svet Slovenije ter slovenska delegatka pri Združenih narodih organiziramo dogodek Ne sovraži prisluhni, katerega namen je spregovoriti o človekovih pravicah in prav tako narediti nekaj za njih. Organizirali smo delavnico, pri kateri smo predstavili trije priročnike Sveta Evrope, v katerih so napotki, kako se boriti proti sovražnemu govoru ali kako izobraževati o človekovih pravicah. Imeli smo tudi okroglo mizo ter živo knjižnico, vse slovensko tokrat. Imeli smo kar 30 različnih knjig, ki pač govorijo o svojih življenjskih zgodbah, ker pač pri živi knjižnici ne gre za branje knjig, ampak gre za pogovor, v katerem pač preprosto se meniš o življenjski zgodbi osebe, ki je pač pripravljena to deliti. Te osebe pa so marginalizirane skupine, gej, lezbijke, migranti, osebi iz različnih okolj, torej različnih držav, osebe, ki so prebolele kakšno hudo bolezen in podobno.